Bomo začeli kar točno popoldne. Najlepše pozdravljeni da na današnji že sedmi okrogli mizi iz ciklusa Gradovi na razpotju. Na zadnje smo januarja predstavili problematiko gradu Šrajbarski Turn. No, danes bo pa, današnja okrogla miza bo pa z nekega vidika posebna, drugačna od ostalih šestih. Namreč lastnik današnjega osrednjega gradu, ki bo predstavljen, je zasebnik, med nami tudi sedi gospod Otokar Pogačnik, ki ga lepo pozdravljam, in nam bo iz prve roke povedal, kako pa poteka recimo, oziroma kako je grajska problematika z vidika nekega zasebnika. Ne. Krumperk, pravzaprav, ko danes slišimo besedo Krumperk, veliko krat pomislimo bolj na konjerejstvo v bližini kot na sam grad. Čeprav je grad dejansko relativno star in ima za seboj kar pestro zgodovino. Ne. Kot bo povedal Igor, gre za nek srednjeveški dvor, iz katerega se je potem razvila današnja renesančna grajska stavba. Na tem gradu se je zvrstilo kar nekaj plemiških rodbin, med njimi gotovo najbolj znamenita, najbolj poznana zgodnjenovoveška družina Rauber oziroma Rauber, iz katere je šlo nekaj pomembnih posameznikov za zgodovino današnjega slovenskega prostora, od Adama Rauberja, enega od zmagovalcev bitke pri Sisku, do Krištofa Rauberja, ki je bil eden prvih ljubljanskih nadškofov oziroma podnadškofov. Za njimi potem dobijo grad v roke Raspi, družina Raspi, no, in po Raspi potem družina Turn v Sassina, tako imenovana zbelovska veja te rodbine, se pravi ne tiste z Radovljica ali z Pliberka, ampak štajerska veja te rodbine. No, v zvezi z Turni lahko mogoče kot zgodovinar iz svoje klasne izkušnje povem, da je bila ta rodbina Skrumperka, rodbina Turn Skrumperka v prvi polovici 19. stoletja eden od stebrov kranjske plemiške družbe. Jožef Turn, ki je umrl v 1836, je pravzaprav ena od srednjih osebnosti tega družabnega življenja. Ena taka zanimiva zgodbica se je ohranila, da je bil menda tako debel, da so ga potem komaj spravili v njegovo grobnico v cerkvi svete Kunigunde nad Dihanom. Po njegovi smrti so se pa potem začeli neki družinski prepiri zaradi dediščine in v končni fazi je grad potem prišel v roke družine Rehbach, ki ga je potem imela do konca prve svetovne vojne, oziroma še nekaj v obdobju med obema vojnama. Rehbachi so se potem izselili in seboj odnesli tudi nekaj grajskega inventarja, med njimi tudi portrete družinske. No, potem pa, mislim, da 1928 je grad prišel v roke družine Pogačnik, ki ga je imela do druge svetovne vojne, ko je bil potem grad nacionaliziran. In pred nekaj časa so potem po postopku denacionalizacije grad ponovno dobili nazaj lastnike oziroma potomci družine Pogačnik. Kakšna je bila preteklost gradu, kakšna je sedanjost, kakšna je prihodnost, nam bodo danes razkrili gospodi in gospe, ki sedijo za tole okroglo mizo. Seveda najprej dr. Igor Sapač, ki skupaj z Zgodovinskim inštitutom pripravlja te okrogle mize. Ona bo predstavila zgodovino tega gradu. Potem so pa v meni še magistra Maja Boštin z kranjske enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Potem, kot že omenjeno, gospod Otokar Pogačnik kot predstavnik lastnika gradu in pa gospodinja Taja Gubenšek, ki je tudi predsednica Muzejskega društva Domžale, ki nam je povedala malo več pa z tega lokalnega vidika. In zdaj, da ne bom predolg, jaz prepuščam besedo kar dr. Sapaču, da nam predstavim današnjo glavno osebo, današnjo okroglo mize. Prosim. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Današnja tema je pravzaprav zelo en lep objekt, ne, ki je primeren, da pravzaprav nadaljujemo tisto zgodbo, ki smo že na pretekli okrogli mizi načeli z Šrajbarskim turnom, ne, tudi
to ena od teh najbolj eminentnih novomeških grajskih stavb dežele Krajinske. Ne? Spomenik je že dolgo v principu v tistem, lahko rečemo, železnem repertoarju slovenske grajske dediščine, na srečo še dovolj v dobrem in kakor tako zdrževanem stanju, da še ne rabimo biti zanj tako recimo v skrbeh, kot recimo za slivnico z prve okrogle mize, pa mogoče tudi za ponoviče. Kot rečeno, novoveška grajska stavba, ne, lahko rečemo dvorec, ne, čeprav tu je v tem obdobju to ločevanje še malo težko. Ne, na vsak način je seveda to že neka stavba, kjer ta stanovanjski vidik prevlada nad obrambnim, ampak po drugi strani pa seveda stavba, ki ima še vedno neke jasno podarjene obrambne sestavine, ne, tako da najdete ga seveda v enciklopediji Slovenije pod geslom dvorec, ne, kot eden prvih dvorcev na slovenskem. Ne, po drugi strani je prav za te stavbe iz 16. stoletja tok nekako v splošni rabi uveljavljen izraz grad, ne, da je včasih tu smiselno uporabljati celo oboje, tako da ne mi zamerite, če bom jaz včasih malo uporabil besedo dvorec, včasih pa grad. No, tukaj Krumperk na Valvazorjevi upodobitvi, ne, ki spet kaže, da je to že seveda v Valvazorjevem času bila res ena eminentna grajska stavba, ne, seveda za parkom, za vsemi spremljajočimi objekti. Ne, ena pač takšnih stavb, ki jih je bilo vredno upodobiti v kavalirski perspektivi in pokazati vse, bi rekel, glavne značilnosti te arhitekture, ne, zapravi poleg tistih zunanjih fasad tudi arkadno dvorišče kot nek tak seveda poseben lepoten dodatek renesančne arhitekture. No, seveda podobno kot pri Schreibersku, tudi v zadnjiče pa zgodba Krumperka malo daljša, ne, sega že v srednji vek in se kaže, da je tudi ta grad oziroma dvorec nastal kot naslednik nekega srednjeveškega dvora. Zdaj tu se še malo iščemo, ne, ker celo zadevo malo zaplete Valvazorjev podatek, ne, da je tudi nek dvor, ne, oziroma neka grajska stavba z imenom Krumperk stala blizu Iga, ne, se pravi južno od Ljubljane. Zdaj ni čisto jasno, na katero od obeh stavb se nanašajo posamezne omembe v srednjem veku. Ne. Krumperk se kot turn omenja leta 1410, ampak tu mislim, da zgodovinarje čaka še kar nekaj dela, da bojo malo pojasnili, na katero lokacijo se kakšna omemba nanaša. Ampak na vsak način je tukaj že pred drugo polovico 16. stoletja neka grajska stavba stala. Ne. Zdaj, kakšno je bilo, lahko sam ugibamo. Ne. Zdaj, nekje najbolj verjetna je ta domneva, da je bil to nek stolpast dvor, ne, se pravi neka grajska stavba, ki so nastajale tam v srednjem veku, zlasti v 13. in 14. stoletju pri nas, ki so bile pravzaprav dvakrat številčne še od utrjenih gradov. Po drugi strani pa so to stavbe, ki jih pravzaprav danes v neki avtentični obliki več nimamo pri nas ohranjenih. Ne, se pravi, to so stavbe, ki so jih bodi si v 16. stoletju že opustili, porušili, ne, ali pa prezidali oziroma vključili v neke večje grajske stavbe, ne, v dvorce. Ne. Na tak način so recimo tudi nastali gradovi, kot je Otočec na Dobjenskom ali pa Gracer. Tu imate recimo dva primera, še najboljših, ki jih je mogoče v Sloveniji pokazati, kako so takšni dvori pri nas gledali. Ne. Šlo je za fenomen, ki ga pravzaprav najdete po celi v srednji Evropi, ne, s tem, da se zelo z različnimi termini takšne stavbe označujejo. Ne. Čehi temu pravijo recimo tvrzi, ne. Avstrijci niti nimajo pravega izraza, ne. Enkrat rečejo turn, enkrat anzic in tak naprej. Ne. Se pravi, to je tak malo še neko sivo področje pročevanja evropske grajske dediščine, se pravi, stavbe, v katerih je živelo tisto najnižje plemstvo, ne, se pravi dviteštvo, ki so jih poznaje večinoma spremenili. No. Tu na levi strani, da, upam, da se bo vse malo videlo, jaz sem pričakoval oblačno vreme, ampak kljub temu, tukaj je recimo Graslov stolp v slovenski, no, še sem bil slišan, Graslov stolp v slovenski Bistrci, ki so ga poznaje vključili v mestno obzidje, ne, nastavil v 13. stoletju, ki je edina takšna stavba, ki jo poznaje pravzaprav niso razširili, ne, predelali so sicer posamezne stavbne člene, ne, okna, vrata in tak naprej, ampak tu si lahko približno predstavljate, da so bili to majhni objekti, ne, približno tam
pravokotnih tlorisov 9×12 metrov, mogoče poprečno v izmeri. Ne. Glede posameznih detajlov, kako je pa dejansko življenje funkcioniralo v takšni stavbi, je pa še najbolj uporabljen ta drug primer, to je pa kabel na Pohorju, ki je sicer že več stoletij brez strehe, ne, ampak je to zelo solidna gradnja, pohorske prakamenine so ohranjene tudi recimo okna, konzolno stranišče, ostanki kamina, ne, ravno, celotna stavbna struktura razne teh lesenih delov, ki kaže pač tipično recimo bivalno kulturo v takšnih dvorih. Ne. Kot rečeno, te stavbe zelo hitro konec srednjega veka in začetku novega veka izgubijo pomen in jih začnejo nadomeščati z novimi dvorci, ne, enako je na Krumperku. Ne. Kdaj se to točno tukaj zgodi, lahko samo ugibam, jaz nekje domnevam, da je to grajsko stavbo zgradil Kozma Rauber, ne, se pravi pradec Janeza Vajkarda Valmazorja, in sicer po letu 1569, ko po mojem mnenju zapusti grad Školj na Notranjskem, ne, po smrti svoje druge žene, ne, in potem v 70-ih letih do smrti, ne, leta 1582, to stavbo dokonča. Ne, zdaj, virov, pravzaprav v tem nimamo kaj dosti, samo neki indici so, ne, da je pač prihajalo med njim in okoliškim kmečkim prebivalstvom do nekih sporov, ne, glavnem, neka tema, ki bi jo trebalo še bolj nadrobno raziskati, tako kot pravzaprav celotno plemiško rodovino Rauber, ki ima seveda izjemni pomen za krajinsko, za celotni slovenski prostor in ki je do danes še kar neobdelana, ne, v zadnjem času ima dr. Boris Gorlec se s tem začel ukvarjati v sklopu proučevanja Valmazorjevih prednikov. Ne. Na vsak način tudi Krumperk ima zaradi tega nek izjemni pomen, ne, ker je pač tudi seveda dom, rojstna hiša matere Janeza Vajkarda Valmazorja. Rauberji se seveda vedno omenjajo, ne, kot tisto prvo veliko ime iz plemstva na tej stavbi. Ne, seveda za njimi pa je potem druga pomembna plemiška družina, družina Rasp. Ne. Po letu 1616 pride po smrti Valmazorjevega deda z poroko Krumperk v last Raspov, ki ga, kot Miha že prej nakazal, ne, obdržijo potem do zgodnega 19. stoletja, ne, potem pa seveda sledijo Turni in pa Rehbahi, ki pa v principu na samo stavbo niti kaj dosti ne vplivajo, v tem mislim, da bi jo bistveno spreminjali, ne, vzdržujejo, ne, stavba je zaradi tega do danes v pravzaprav dobrem stanju. No. Seveda na Rauberje in pa na Raspe še danes spominjata grba na Krumperku, ne, na Rauberje je grb nad baročnim glavnim portalom, na Raspe pa tudi grb v okroglem medaljonu v vhodni veži. Ne. Krumperk je seveda ni samo zanimiv kot stavba zase, ampak kot del neke širše kulturne krajine z taborom nad Ihanom, to je recimo ta znana risba profesorja Fistra, ne, iz njegove doktorske teze o protiturških taborih na Slovenskem. Ne, o pomenu dvorca oziroma gradu tudi seveda pričajo številne stare razglednice, ki ga, recimo v tem primeru iz začetka 20. stoletja, ki ga kažejo v sklopu še drugih dveh bližnjih ohranjenih dvorcev, ne, ki sta pa precej bolj seveda skromna, to sta Črnelo in pa Češenik, ne, skupaj seveda, to so te tri ohranjene grajske stavbe na območju današnje občine Domžale. Ne, to je še ena veliko razglednica, ki kaže samo Krumperk iz časa tam med prvo svetovno vojno, ne, na kateri je vidim recimo tudi še rastlinjak, ne, se pravi stavba z pretežno zastekljeno fasado, ne, neka arhitektura, ki je bila zelo značilna za grajske stavbe, ne, ampak danes pravzaprav v Sloveniji tega več ne moremo srečati. Ne, še recimo na Dornavi je nekaj podobnega ohranjeno, predelani obliki na Viltušu se je pred nekaj leti takšna stavba sesula, ne, in samo še recimo po starih razglednicah lahko to nekdaj skoraj obvezno sestavino neke grajske arhitekture lahko spremljamo. Ne, že to recimo vidimo iz 50-ih let en posnetek gradu, kjer je že ta rastlinjak recimo razvaljen, ne, in potem v prvi pravzaprav dokumentirani barvni posnetek gradu iz leta 1970, če kaže, da tega rastlinjaka več ni, ne, oziroma da so izginili še njegovi zadnji ostanki. Ne, ampak v celoti je pa seveda
grajska stavba vse te premene časa zelo dobro preživela. Ne? Izjemno pomembno je, da je tudi ohranjena ena okolica z gospodarskimi poslopi, z pravzaprav celotno dolino. Ne? Največ škode so povzročila ta nova gospodarska poslopja, ki so potem po drugi svetovni vojni nastala okrog kot neka barijera, ne? Ki ločuje danes samo grajsko stavbo od njene okolice in bi jo veljalo v doglednem času odstraniti, ne, ker res, bi rekel, zelo krni ta celovit ambijent. Ne. Seveda, pri Krumperku, če govorimo oziroma če ga označujemo z besedo grad oziroma dvorec, ne smemo gledati samo na rezidenčno poslopje, ne, ki je seveda izjemna renesančna arhitektura, ampak seveda tudi na cel stavbni kompleks. Ne, tukaj po eni strani je še v celoti ohranjena tudi pristava, ne, ki jo danes uporablja konjeniški klub, ne, potem še manjša gospodarska poslopja in pa baročna grajska kapela. Vse skupaj zelo lepo dokumentira neko tako značilno srednje veliko plemiško rezidenco iz 16. stoletja v našem prostoru. Ne. Mogoče je treba k temu kompleksu prišteti še bližnji dvorec Veselka, ne, na območju vasi Krtina, to je približno 1,5 kilometra severno od samega grajskega kompleksa. Tu gre za en zanimiv kulturno-zgodovinski fenomen teh tako imenovanih vdovinih dvorcev, ne, oziroma Nemci temu rekli Luščlos. Ne, to je, ni edina takšna stavba, ne, nekaj podobnega je tudi recimo v Slovenskih Goricah, ne, grad Negova, ne, tam so potem kot neko nadomestno prebivališče za ovdovelo grajsko gospo gradili grad, dvorec Črnci pri Apačah. Ne, ki, ta beseda Črnci je seveda novejša, ne, prvotno je obstajalo samo nemško ime Freudenau, ne, se pravi, to bi lahko prevajali kot veseli lok. Ne. Tu imamo veliko podobno, moče malo bolj skromno zgodbo Veselka. Ne. Stavba, ki je v tej prvotni obliki iz zgodnega 17. stoletja dobro dokumentirana na Valvazorjevi upodobitvi. Poznaje stagnira, ne, iz neke rezidence postane samo še neko upravno oziroma pristavno poslopje. Konc 60. let je deloma porušena, ne, ampak v bistvu ta stavba še vedno obstaja. Ne. Se, če vidimo recimo ta spodn posnetek, ne, pritličje je še vedno ohranjeno v tej zasnovi 17. stoletja, kljub temu, da ima neko novo fasado, predelano okno, ampak žal se vztrajno pojavila v vsej obstoječi literaturi ta podatek, da je stavba porušena, kar ni resna. In ta podatek je tudi prišel potem v register dediščine, tako da mislim, da je tam zabeležena samo lokacija dvorca, ne, ampak v bistvu je seveda pritličje tlori so ohranjeno in je to stavbo tudi seveda veljalo ohraniti oziroma je vse dokumentirati, ne, kot rečeno, ne gre samo zdaj za neko arhitekturo, samo za se, ampak za en zanimiv kulturno-zgodovinski fenomen in en del tega krumperškega grajskega kompleksa. Ne. Seveda, posebno pozornost je treba posvetiti tukaj seveda samemu rezidenčnemu poslopju, ne, ki je res en tak najlepših ohranjenih primerov takšnega večjega, ambicioznejšega renesančnega dvorca na slovenskih tleh. Ne, zato je bil seveda tudi že vse tam od 60-ih let naprej deležen ustrezne pozornosti vseh raziskovalcev, ki so se s to tematiko ukvarjali. Ne, najprej je treba spet izpostaviti pokojnega profesorja Šumija, ne, ki je stavbo predstavil prvič v svoji knjigi Arhitektura 16. stoletja. Ne, potem so seveda se kar vrstili prikazi na takšen drugačen način te arhitekture. Ne. Stavba je res zanimiva, ne. Po eni strani seveda po sami zasnovi, po drugi strani pa tudi z samimi detajli, ki jih v takšni obliki druge v Sloveniji nimamo več ohranjenih. Ne. Recimo, če pogledamo te arkade, zgorne etaže na dvorišču so izjemno lepo proporcionirane. Ne. Spet nek tak motiv, ki ga druge ne srečamo. Ne. Teh arkadnih dvorišč seveda pri nas nastala cela vrsta v 16. in 17. stoletju, ampak večinoma gre za arkade, ki so tako, bi rekel,
dobro ponesrečene, ne, brez nekih pravih proporcij, ne, tam imate recimo te primere Brežice, Bizeljsko, Velenje, Jablje, ne, mislim, tega bi se še kar precej našlo, ampak Krumperk, ne, poleg šrajberskega turna, ki smo ga zadnjič videli, je absolutno tu najbolj kvaliteten motiv te vrste, kar jih pač v Sloveniji še imamo. Zdaj ne vem, kako se bo tu videlo, ne, tu je mogoče prikaz fasad in tlorisa in prereza, ne, ki spet kaže, kako zelo spretno je stavbenik, ki je to gradil, rešil nekatere probleme. Ne. Stavba je povezana v štiri trakte, ne, se pravi taka tipična novodneška arhitektura, ne, nasprotjo z srednjim vekom, kjer je so pregradovih značilni nepovezani posamezni stavbni deli. Ne. Potem zelo spretno rešen ta odnos med dvoriščem in zunajščino. Ne. Dvorišče dvoetažno, ne, oziroma eno nadstropno, ne, zunajščina pa klet in pa še obramna podstrešna pol etaža. Ne. In, mogoče pomen Krumperka kažejo tudi ti primeri. Ne. Krumperk je izjemno pravilen, ne, se pravi, maksimalno je stavbenik upošteval tiste renesančne ideale, ki so se v Italiji nekje uveljavili že v 15. stoletju in ki so v 16. stoletju potem prišli tudi v naš prostor. Ne. Zdaj, če pogledamo njegove, lahko rečemo, prednike, ne, so bistveno manj dovršeni. Ne. Tak, prvi tak primer takšnega dvorca z notranjim dvoriščem, z štirimi krili, z štirimi klinastimi stolpi na vogalih je Brdo pri Kranju, ne, ker pa trakti še niso popolnoma enaki in tudi dva stolpa sta bistveno večja, ne, kar krni to uravnoteženost in simetrijo. Ne, potem en tak večjih dvorcev, ki smo ga žal po neumnosti met in pa še bolj po drugi svetovni vojni izgubili, je bil Boštan pri Grosupljem, ne, tak ambiciozen gradbeni podvig družine Lamberg, ne, ki je pa je tudi sicer dobil eno zelo veliko zasnovo, ne, ampak ker so bile vključene še neke starejše srednjeveške sestavine, ni dobil tiste pravilne kvadratne zasnove, kot to srečamo pri Krumperku. Krumperku je mogoče najbolj podoben Brdo pri Lukovici, ki je pa pogorel, ne, ki je danes ohranjen pravzaprav samo še v zunanjem obodu. Ne. Potem je to treba še Betnavo omeniti, ki pa nikoli pravzaprav ni bila končana pri tem prvotnem projektu, ki je poznaje bila tudi popolnoma pravzaprav predelana v baročnih oblikah. Ne, pa ta zadnji mogoče primer iz te vrste je še grad oziroma dvorec v Murski Soboti, ki je pa spet precej drugačen, ker tu gre v bistvu za neko srednjeveško arhitekturo iz 13. stoletja, ki so ji v 16. stoletju samo dodali stolpe, jo prezidali v neke renesančne maniri, ampak spet nima recimo takšne pravilne zasnove kot Krumperk. Se pravi, Krumperk res izjemna stavba v tem našem fondu grajske arhitekture iz 16. stoletja. Ne? In seveda, takšne arhitekture si je lahko privoščilo res samo tisto najbolj pomembno plemstvo v tistem obdobju. Ne? Kozma Rauber je seveda izjemno vpliven človek, politik, ne? Državni, mislim, krajinski deželni upravitelj, ne, svetovalec cesarja Ferdinanda, najbolje dekarna in tak naprej. Ne. Jaz mislim, da se v nekem danem momentu, ko je recimo njegova politična funkcija se povečala, se odločil enostavno, da se preseli iz Školja bližje deželni prestolnici. Ne. Hkrati je seveda jasno, da je bil verjetno tu, prav tu rojen, ne, se pravi na tem dvoru, ki je bil predhodnik tega dvorca. Ne, seveda njegovo drugo bivališče je bil pa tudi matični grad Rauberjev, to je pa Kravjek pri Muljavi na Dolenjskem, ki pa tam žal več ni pohranjen. Ne. In, zdaj, mogoče še ti primeri, ki jih tukaj vidimo, kažejo na nek poseben pomen Krumperka. Ne. Takšnih stavb, kot sem pokazal, je bilo mogoče 6-7 na celem slovenskem prostoru. Vso drugo plemstvo pa si je v najboljšem primeru lahko privoščilo takšne nove stavbe, ne. To so takšni, lahko rečemo, monolitni dvorci, ne, brez notranjega dvorišča, neke kompaktne stavbe, ne, ki so še mogoče v najboljšem primeru kot nek simbol moči dobile na vogalih podarjene stolpiče, ne, tako kot recimo ta nekdani dvorec Dob na Dolenjskem, ne, na območju današnjih dobskih zaporov ali pa turjaški nadlišek na Notranjskem, ne, sicer pa v glavnem so recimo lahko rečemo takšne tipizirane stavbe, ne, takšne, kot je ohranjena na Prežeku pod Gorjanci, ne, na Dolenjskem, ali pa podobna zasnova, kot je bila recimo do druge svetovne vojne ohranjena v Volčjem potoku. Ne. In,
Krumperk je seveda bistveno večji od teh stavk, na drugi strani pa to, kar sem že malo nakazal, opremljen z zelo kakovostnimi detajli, ki spet kažejo na ambicioznost, razgledanost naročnika, ne, stebriči toskanskih oblik. Ne. Po drugi strani pa še ena zanimiva kombinacija neke malo srednjeveške oziroma gotske tradicije z novimi renesančnimi elementi. Ne. Recimo tak lep primer so tudi ti, recimo mrežasti oboki arkad v prvem nadstropju, ne, ki imajo še grebene, na nek način malo, bi rekel, oblikovane kot neko srednjeveško oziroma gotsko rebrovje. Ne. Pomembno je recimo tudi ostrešje, ki je vse recimo, večinoma verjetno ohranjeno v zasnovi 16. stoletja, spet ostrešje, ki jih pravzaprav v takšni obliki več nimamo, kaj dosti v našem prostoru, potem neke notranje konstrukcije, posamezni stebri, ki nosijo oboke, še tak malo, bi rekel, neka reminiscenca na srednji vek. Izjemen motiv tudi tale podstrešna obramna poetaža z izlivnicami, z strelnimi linami, z lesenimi elementi, kjer je bilo mogoče nasloniti puško. Ne? Večinoma so ti motivi pri nas že davno nazaj propadli, ki so jih konstruirali v lesu. Ne? Imeli smo nekaj takšnega na Boštanju, na Doleckem, na Brdu, pri Lukovici, ampak tega že davno ni več in Krumperk je pravzaprav edina stavba, kjer si nekaj takšnega še lahko v avtentični obliki danes pri nas ogledamo. Ne? Seveda, stanovanjski oziroma glavni reprezentančni bivalni prostori v notranjščini so bili pozneje večkrat preurejeni, ne, nazadnje temeljito v času baroka, ampak ta osnovna renesančna struktura je ostala ohranjena. Danes so seveda izprazneni, tako kot na večini naših slovenskih grajskih stavb, ampak vsaj mogoče kakšna fotografija se še najde, ki kaže recimo to nekdanjo podobo pred letom 1928, ko družina Rehbach prodana in ko je bila še v gradu tudi tista znana galerija prednikov, približno 30 slik, ne, ki sicer niso premenda neke posebne umetniške vrednosti, ampak verjetno kulturno-zgodovinsko pa dovolj zanimive. Ne. Barok se seveda dotakne te renesančne zasnove Krumperka. Ne. Podobno je bilo pravzaprav na vseh bližnjih stavbah, tudi Brdo pri Kranju, v tistem obdobju prezidajo Brdo pri Lukovici. Ne. Ampak tukaj so baročne prezidave še mogoče najmanj rigorozne. Ne. Tako kot večina teh renesančnih stavb, tudi Krumperk dobi novo stopnišče, ne. Stopnišče v obdobju renesanse še ni bila neka posebna arhitekturna tema. Ne. Renesančna stopnišča so še tako malo v srednjeveški maniri pri nas utesnjena, ne. V baroku pa povsod dobimo zelo široka reprezentativna stopnišča. Ne. V tem primeru podobno kot na Brdu pri Lukovici, simetrični stopnišči na obeh stranih veže. Ne. Potem to baročno ambicioznost podarijo tudi za novim glavnim portalom, nekaj okn predelajo. Ne. Največji poseg pa je pravzaprav zunaj same rezidenčne stavbe, ne, to je kapela, ne, ki se seveda spodobi za neko baročno obdobje, ne, ki je kar ambiciozna, ne, če primerjamo recimo z sosednim Črnelom in ki je bila tudi zelo kakovostno opremljena, no, žal pa tudi ta oprema danes že manjka, ne, ohranila se je samo še ta osnovna arhitekturna lupina. Ne. Poznejše prezidave na srečo niso kaj bistveno prizadele te renesančne in malenkostno barokizirane zasnove. Ne. Bolj so se omejili na posamezne utilitarne posege. Ne. Mogoče malo manj posrečen poseg je bilo to armirano betonsko stopnišče, ne, iz tam poznih 80-ih let. Ne. Pač takrat se je na takšne načine največkrat reševalo takšne zadeve. Ne. Kot rečeno, tisti najhujši poseg, ne, ki je pa prizadel to izjemno spomeniško pričevalnost kompleksa, pa je gradnja teh neprimernih gospodarskih objektov okrog grajske uspetine, ne, ki so naredile neko vizuelno in pa tudi seveda vsebinsko barijero med grajsko stavbo in pa njeno okolico. In tudi mogoče tisti poseg, ki bi ga trebalo najprej eliminirati s tem ciljem, da bi povečali pričevalnost te izjemne celote. Ne. Posebej bi rad mogoče podaril in pa izpostavil tudi tisto temo, ki sem jo že na prejšnji okrogli mizi načel, to je strešna kritina. Ne. Na Krumperku se je po nekem srečnem naključju pravzaprav celoti ohranila
avtentična strešna kritina iz ročno izdelanih strešnikov, ne, drugače kot zadnjič na Šrajbarskem turnu, in to je, bi rekel, eno od tistih vidikov, ki bi jih trebalo prenovi posebej upoštevati, ne, ker pri nas pravzaprav to ni neka tema, ne, drugače mogoče kot v Avstriji na Hrvaškem, ampak tu je res ohranjeno še toliko očitno kakovostnih strešnikov iz tiste prve faze iz 16. stoletja, da ni smiselno tega pri neki prenovi kar odstraniti in rešiti smeti. In recimo en tak primer, kako se tega lotevajo v nekih bolj kultiviranih sosednjih deželah, je recimo tule iz sosedne avstrijske Štajerske, kompleks gradu Herberstein, kjer so recimo prenovili pred časom gospodarsko poslopje, ohranili vse polovico te originalne oziroma avtentične kritine in tudi hkrati pa izbrali posamezne strešnike in jih zložili v muzejsko vitrino, ne, znotraj same grajske stavbe in seveda s temi strešniki se da tudi zelo dobro dokumentirati posamezne prenove tekom časa. Ne. Obstajajo recimo v avstrijskem prostoru strokovnjake, ki znajo recimo na podlagi oblik takšnih strešnikov zelo dobro datirati posamezne posege v samo strešno kritino. Ne. No, drugi vidik, ki je pa to treba izpostaviti, posebej pri Krumperku, je pa njegov čist pravni status kot kulturnega spomenika. Ne. Kot rečeno, grajska stavba je bila že izjemno zgodaj prepoznana kot eden najpomembnejših primerkov grajske dediščine na Slovenskem, zato potem leta 1974 uvrščena na seznam spomenikov prve kategorije, ne, se pravi tistih najpomembnejših spomenikov na območju takratne socialistične republike Slovenije. Ne. To je bil seznam, ki so ga res naredili eminentni strokovnjaki, ne, od Ive Miklicur, Ceneta Avguština, Marijana Zadnika, Ivana Komelja. Ne. Vidimo recimo grad Krumper, ki je tukaj uvrščen med teh 50 najpomembnejših grajskih stavb na območju Slovenije. Ne. Poznaje pa seveda doživi to značilno usodo, zdaj ne vem, kako se to vidi, ne. Je v glavnem eden od tistih 33, tako imenovanih, lahko rečemo, izbrisanih gradov, ne, ki izpadajo iz seznama teh najpomembnejših spomenikov, ne, in danes ima status spomenika, kulturnega spomenika lokalnega pomena, ne, se pravi, kako bi rekli, kulturnega spomenika druge kategorije. No, na srečo, vsaj ta status ima, ne, jaz mislim, da dobro, o tem se da razpravljati, ne, ampak na srečo pa ne doživi usode, recimo gradu Kamen pri Begunjah, dvorca Dol pri Ljubljani in pa Razvalin gradu Lošne Notranjske, ki pa izgubijo vsakršen status, ne, ki so danes samo dediščina, se pravi stavbe, ki jih lahko podrete, pravzaprav brez soglasja spomeniško varstvene stroke. Ne. Tu je pač nek sistem, ki je hudo ponesrečen, ne, ki danes pokrivem, bi rekel, prezira nekatere zelo pomembne primerke slovenske grajske dediščine, recimo ta omenjeni grad Kamen, ne, nesporno je, da je to izjemen spomenik z izjemnim pomenom. To je vidno pravzaprav že tudi po razglednicah iz časa pred prvo svetovno vojno. Ne. Po drugi strani pa imamo danes razglašene za spomenike tiste najvišje kategorije, stavbe, ki tja nikakor ne sodijo. Ne. To sta recimo dva primera, dvorec Socka pri Celju, ne, in dvorec Rači dvor pri Mariboru. Ne. Ne gre samo za problematiko grajskih stavb, ampak problematika je bistveno širša. Ne. Njena zgodba sega v leto 1999, ne, ko je sprejet, mislim, da tretji zakon v zgodovini Slovenije za področje varovanja nepremične kulturne dediščine in seveda od takrat naprej se vlečejo nekateri problemi, ki jih očitno do danes nismo v stanju rešiti. Ne. Dogajajo se seveda paradoksi, ne. Tak primer je recimo tale slika, ne, da ima recimo cerkev svetega Bolfenka na Pohorju status kulturnega spomenika državnega pomena, po drugi strani pa nesporno izjemna cerkev na Ptujski gori status kulturnega spomenika lokalnega pomena oziroma lahko bi rekli status kulturnega spomenika druge kategorije. Ne. Če en tak značilen primer, ki spet presega to grajsko problematiko, sta tudi ti dve slikci. Ne. Po eni strani
zelo povprečna secesijska arhitektura nekdanje kmetijske in vinogradniške šole v Mariboru, kulturno spomenik državnega pomena, po drugi strani Žička Kartuzija, izjemen spomenik v evropskem okviru, pa spomenik lokalnega pomena, oziroma lahko bi rekli spomenik druge kategorije. Na tak način tudi, bi rekel, se je treba zavedati seveda, da bi rekel, pomen Krumperka, kljub temu, da država mogoče tega ne priznava, je izjemno in ne glede na to, kar piše v odloku za njegovo razglasitev, mislim, da še vedno velja, da sodi med tistih 50 res najbolj vrhunskih spomenikov grajske dediščine, kar smo jih pač uspeli ohraniti oziroma obdržati na tem našem prostoru. Ne. Seveda pa ta pravni status še ne zagotavlja njegovega preživetja. Ne. Zdaj, kako to reševati, primerov je več. Ne. Tu bi mogoče rad, predno zaključim, izpostavil še mogoče dva primera tudi sosednega prostora avstrijske Koroške, ne, ki kažejo, da ni potrebno gradu celovito obnoviti oziroma ga odpreti za javnost, da preživi, ampak je bistveno, da ima grad svojo posest, ki ga vzdržuje, ne, se pravi, da je grad del okolja, v katerem je nastal. Tak primer je recimo grad Frauenstein blizu Šentvida na Koroškem, ki je tudi malo slovenskim prostorom povezan preko družine Velcer, ne, ki je imela tudi recimo grad Lemberg pri Dobrni. Ne. To je eden daleč najbolj pomembnih gradov, ne, oziroma lahko rečemo pozno srednjeveških dvorcev v avstrijskem prostoru, ne, pa je vsa leta pravzaprav zaprt za javnost. Ne. Tu gre samo za neko vzdrževanje stavbe, ne za neko popolno prenovo, ne, ampak ker je stavba obdržala svojo posest, še vedno, bi rekel, je solidno vzdrževana in se kaže, da bo še številne naslednje generacije za nami uspela dočakati. Ne. In drug primer, ne, ki pa tudi z avstrijske Koroške, ki je z vidika Krumperka zanimiv, je pa dvorec Poljane oziroma Pölan, ki smo ga obiskali pred dvema letoma v okviru neke konzervatorske ekskurzije, ne, ki kaže, kako je mogoče na neki stavbi, kljub temu, da se temeljito prenovi, ohraniti pravzaprav sopatino, staro strešno kritino, jo ne sanirati z nekimi zelo tveganimi metodami, tako da se zidovje razreže na novo omeče, ne, ampak pravzaprav, da na zunajščini ni viden nikakršen poseg, ne, na trajščini pa kljub temu mogoče namestiti opremo in jo usposobiti za neke sodobne bivalne potrebe za vse, pač, kar sodi zraven. Stavba, ki še vedno uspešno služi za občasno rezidenco njihovih lastnikov. Ne. Kakšna bo pa usoda Krumperka v prihodnosti, to pa bomo verjetno nadaljevanje uspeli še kaj doreči. Ne. Hvala lepa. Hvala lepa, Igorju, za to zanimivo predstavitev. Mogoče samo ena čist malenkost, ki se večkrat pojavlja v literaturi. Ne. Tisti grb nad vhodom na Krumperk, ne, v Krumperk, ni Rauber, ampak Turno, Rubina Turno. Ampak dobro, to je samo malenkost. Igor je že ne samo predstavil grad, ampak načel tudi mogoče ene druge teme, ki presegajo sam Krumperk. Tukaj med nami je magistra Maja Guštin, ki je Zavoda za varstvo kulturne dediščine tudi odgovorna konzervatorka za grad Krumperk. Pa me zanima, to vedno seveda nas najprej zanima, v kakšnem stanju je grad Krumperk. Igor je že povedal, da ni v tako slabem, kot so nekateri drugi gradovi, ki smo jih predstavljali v sklopu teh okroglih miz. Se pravi, kakšen je z kulturno-varstvenega vidika in z restauratorskega, konzervatorskega v stanje gradu Krumperk? Dobar dan in lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Ja, res je, strinjam se s kolegom Sapačom. Grad ni v tako slabem stanju, da bi na vrat na nos morali hiteti z nekimi gradbenimi posegi, prenove in tako naprej. Grad je v odličnem stanju, pravzaprav. Z izjemo strešne kritine, ki jo nek gospod oskrbnik vaš z izrednim žarom in srcem menjuje strešnike, vsakič, ko kakšen odpade, je grad v bistvu v zelo dobrem stanju.
Mogoče bi nadaljevala tole predstavitev od kolega Sapača, in sicer oba sva umetnostna zgodovinarja, gospod je kastelolog, jaz pa pač odgovorni konzervator na območni enoti Kranj za grad. Povedala bi pa naslednje, ne? Poleg tega, da tukaj pač poteka okrogla miza o samem gradu, bi izpostavila tudi to veliko pomembno vlogo bližnje okolice. Grad nikoli ni samo grad kot grajska stavba, pač pa tudi posest, grajska posest, ki je tukaj razmeroma dobro še ohranjena z nekimi kasnejšimi povojnimi intervencijami, ki sicer ne sodijo v sam sklop tega grajskega urbanizma, pa vendarle bi se jih dalo sanirati razmeroma dokaj solidno in bi grad lahko zaživel to svojo vlogo, ki jo je pač imel v tem prostoru nekdaj. Ne? Še vedno sta ohranjeni obe dostopni poti, se pravi originalne komunikacije, ki so razvidne tudi iz franciscejskega katastra. Grad ima osrednjo vlogo, leži nad nekako skledasto oblikovano ravnico na naravnem pomolu, ki se dviga nad tem travniškim območjem, obdan pa je z gozdovi in tem gozdnim robom. Zdaj na eni strani je ta gozdni rob prekinila avtocesta proti Štajerski. Sicer pa, dobro, neko krajinsko sliko zagotovo motijo te električni vodi, ki so postavljeni in recimo krnijo pogled na grad. Sicer pa imamo ohranjene vse vedute, ki so bile že za časa gradnje gradu, zelo natančno preštudirane, tukaj predvsem gre vedute na tri okoliške cerkve, se pravi cerkev svete Katarine v Rovi, cerkev svete Konigunde na Goričici nad Ihanom in pa dobska cerkev svetega Martina. Skratka, kot je že kolega omenil, gre za enega izmed treh gradov v tem ožjem območju Kranj, Lukovica, Domžale, ki ohranja to svojo v bistvu originalno podobo z nekimi manjšimi intervencijami, ki so se zgodile v obdobju baroka, vendar so to v bistvu intervencije, ki so nastale predvsem v prvem nadstropju, potem baročna kapela nasproti vhoda, povečan je bil grajski hlev, spremenjeni so bili tudi ti gospodarski objekti, recimo na grafiki v Alvazorjevi vidimo, da je bil pred vhodom, so bili nekdaj golobnjaki. Vsekakor je pa pomembno vlogo pri tej predstavitvi vsekakor treba dati tudi ureditvi, parkovni ureditvi, potem ureditvi zelenjavnega vrta, cvetličnega vrta, sadovnjaka, ki so se raztezali okoli tega posestva. Tukaj bi predvsem izpostavila sprehajališče, ki je bilo urejeno v 18. stoletju na vzhodni strani tega posestva in sicer je bilo urejeno po vzoru angleških parkov, se pravi prosto vigajoče potkice, ki so potem se ovijale okrog nekih vodnih površin, jezerc, ki so pa zdaj seveda zamočvirjena, ne, in zarasla. To sprehajališče je bilo razmeroma precej veliko. Potem je tukaj treba omeniti vrtove na južni strani gradu, terasaste vrtove, katerih še vedno vidimo ohranjene kamnite terase z nekimi zidovi. Vse to je prispevalo k v bistvu življenju gradu kot sveta v malem. A ne? Ukvarjali so se recimo s prodajo medu in še vedno je ohranjen čebelnjak ob sadovnjaku. Skratka, grad je tukaj treba predvsem z našega zornega kota gledati kot seveda epicenter pomena, vendar pa tudi kot grajsko posest. No in mi na območni enoti v Kranju smo ravno za to prostorsko planiranje in načrtovanje pripravili strokovne zasnove po 74. členu Zakona o varstvu kulturne dediščine, ki v bistvu zajemajo nekako, razčlenjujejo nekako vrednoto prostora.
ker vsi tukaj se strinjamo, da je grad izjemnega pomena. To niti ni precej težko ugotoviti. Da je pa izjemnega pomena krajina, je pa mogoče malce težje razumeti, ko se pogovarjamo o revitalizaciji območja, o revitalizaciji gradu samega. Seveda, no in tukaj jasno si želimo nek dialog z lastnikom, neko razumevanje, ki bi ga mogoče skupaj dosegel pri revitalizaciji tega območja, kakor tudi gradu samega. Za prostorsko planiranje, kot sem že omenila, smo pripravili te omenjene strokovne zasnove v času med novembrom 2012 in januarjem 2013. Grad je res da razglašen za kulturni spomenik, sicer lokalnega pomena, z odlokom o spominskem parku revolucionarnih tradicij občine Domžale, kjer gre za neko enormno območje v občini Domžale, v katerega so vključene ne samo grad Krumperk, pač pa tudi zgodovinski, umetnostno, zgodovinski, arheološki spomeniki in etnološki. Potem na podlagi želje strani občine Domžale, da bi novelirala oziroma spremenila ta odlok, ki obsega skoraj da, ne vem, v desetinah procentov občine same, lahko govorimo, da bi pač izločila posamezne enote in jih posebej razglašala, smo pripravili potem v letu 2013 predloge za razglasitev gradu Krumperk z vplivnim območjem za kulturni spomenik. Tukaj bi se morda navezala na tole debato s kolegom Sapačom, ki je prej omenil, da je žalostno, da pač ima grad Krumperk status lokalnega spomenika. Mi na Zavodu za varstvo kulturne dediščine pa pravimo zelo dobro, da ga ima, zato ker marsikatera grajska enota ga nima. Vezani smo pa na pravniške, se pravi pravno zakonodajno službo, ki pač podeljuje te statuse in če tega statusa ne bi grad imel, potem mi danes verjetno ne bi mogli tako suvereno braniti to območje z gradom na čelu. Se pa seveda strinjam, da si grad zasluži absolutno status državnega spomenika, vendar tudi ti odloki za lokalne spomenike niso nemar zavzeti. Prav tako je treba tukaj pripomniti, da Zavod za varstvo kulturne dediščine zgolj pripravlja predloge za razglasitev za nepremične kulturne spomenike, razglašajo pa na eni strani občine za lokalni pomen in pa država, se pravi ministrstvo, pa potem država, parlament za državni pomen. Tako da marsikater predlog je bil z naše strani že pripravljen, pa ni potem ogledal luč sveta, da tako rečem. Tako da tukaj je zadeva večplastna, mnogoplastna in ni samo na strani naše službe, da ima pač grad takšen status, kot ga ima. Toliko iz mojega vidika bi povedala predvsem, seveda, za konec morda bi še povdarila to, da si strašno želimo sodelovanja z lastnikom in projektanti. Jaz sem gospoda prvič danes srečala in se zelo veselim nadaljevanja. Zelo rada bi si z njim ogledala grad in grajsko posest in mu predstavila ta naša izhodišča, ki smo jih mi pripravili. Seveda se bomo pa, jaz mislim, da vsi zavzemali za uspešno revitalizacijo grajskega posestva z gradom na čelu, tako da ne bodo okrnjene niti dediščinske lastnosti samega gradu, kakor tudi neke prostorske integritete celotnega grajskega posestva in prostora, v katerem se nahaja. Hvala lepa. Hvala, gospod magistrija Guštin. No, zdaj bi pa kar predal besedo lastniku, gospodu Otokarju Pogačniku, ki sicer živi v Kanadi, če prav vem, ne, in je zdaj slučajno tukaj in smo to okroglo mizo nekako tempirali na ta termin. Mogoče, če bi malo povedali publiki izkušnjo svoje družine z gradom in pravzaprav to, kar nas najbolj zanima, ne, kakšna je prihodnost gradu, kakšni so načrti. Hvala.
Spoštovani, moje ime je Otokar Pogačnik. V imenu svojega očeta Henka, sestre Jane in sestre Patricije se zahvaljujem za priložnost, da lahko v imenu družine Pogačnik sodelujem na tej okrogli mizi. Cenjenemu omizju ter vsem udeležencem tega posveta prinašam njihove pozdrave in najboljše želje za uspešno delo na področju varstva kulturne dediščine. Krumper, ki je za našo družino zelo pomemben. Malo bo minilo 100 let, odkar se je naša družina tesno... Krumper, kmalo bo minilo 100 let, odkar se je naša družina tesno povezala s posestvom Krumperk. Moj stari oče je to posestvo kupil zaradi lepote celotne pokrajine, lepote gradu in prelepega razgleda na okoliške planine. Kot mnoge Slovence je tudi našo družino med drugo svetovno vojno doletelo veliko trpljenja. Na gradu Krumperk je bila ustanovljena območna osvobodilna fronta. Starega očeta je okupator zaradi sodelovanja z osvobodilno fronto usmrtil. Staro mamo in mojega očeta bo poslal v koncentracijsko taborišče. Družina je s ponovno nacionalizacijo izgubila vse imetje. Po drugi svetovni vojni sta se moja starša, potem ko sta živela v različnih deželah, ustalila v Argentini. V mladih letih se bo v večerjah velikokrat poslušal o lepotah Krumperka in okolice, posebno o prelepem razgledu na gore, ki jih je mogoče videti iz gradu. V Sloveniji sicer nisem bil rojen. Sem pa ob rednih obiskih Krumperka in Sloveniji začutil, da pomemben del mojih korenin pripada tej deželi. Vsakič, ko se vrnem v Slovenijo, občudujem bogastvo slovenske kulture. Ogromno je knjižnih izdaj, različnih objav, umetniških del in muzejev, pa tudi forumov, kot je ta, katerih namen je ohraniti in okrepiti pomen slovenske kulturne dediščine. Opažam, da Sloveniji se laži dostopnosti naravnih in kulturnih spomenikov za domače in tuje obiskovalce, pomembno prispeva tudi dobra prometna infrastruktura. Naša družina si želi, da bi posestvo Krumperk postalo ena tistih točk, kjer bi obnovljeni grad kot pomemben kulturno-zgodovinski spomenik v sožitju z naravnimi lepotami posestva privabljal obiskovalce od vse posod. Naša želja je revitalizirati posestvo tako, da se gradu in njegovi okolici povrne tista kakovost, ki je bila za to posestvo značilna že generacije nazaj. Ta cilj želimo doseči tako, ko je v današnjih časih edino le mogoče in izvedljivo. Tako da se na posestvu ob ustrezni infrastrukturi odvijajo različne dejavnosti od umetniških do rekreacijskih in sprostitvenih. Menimo, da bi na tak način lahko zagotovili ne le polovni razcvet posestva Krumperk z vsemi njegovimi naravnimi in kulturno-zgodovinskimi lepotami, temveč bi zagotovili tudi dolgoročno ohranitev gradu Krumperk kot njegovega osrednjega spomenika. O tem, kako smo si zamislili ponovno oživitev posestva Krumperk že pred leti in kakšne so naše izkušnje pri teh prizadevanjih, pa bodo nekaj več povedali magister Andrej Črnigoj z urbanističnega vidika ter Metka Arah in Barbara Piano, iz pravne pisarne, ki je zastopniča naše družine. Hvala. Thank you.
viden, ko pride obiskovalec na grad iz smeri Domžal, pride na neko sedlo, iz tega sedla se mu odpre ta pogled. V sredini grad, Kranjsko poslopje, to je dostopna pot, ki gre med gradu na drugi strani naprej. Je to ena idilična slika. Na žalost pa je da tudi že omenim, da je v tej idili nekih motečih elementov. In zdaj, ko smo se pogovarjali o razvoju revitalizaciji gradu, je bilo osnovno izhodišče, da se na grad pogleda kompleksno, se pravi širše, skupno posestvo, ki je bilo včasih se prav manjšem obsegu, in to je bilo eno osnovno izhodišče. Se pravi, v tem kompleksnem pogledu je pa bistveno, da se najprej odpravljamo moteče elemente, potem bom pa še povedal, kaj so pa razmisleki o nadaljni širitvi programu. Tri objekti, pa je vse, da smo potem videli na ortofoto posnetki, so bili že ocenjeni tudi stari spomeniškega varstva, popolnoma ne primerni v tem prostoru in s te vedute, ki se pokaže, zdaj to je malo približan pogled, dejansko hvalijo eno krajinsko podobo okoli gradu. Ampak tukaj pa vidite kar nekaj daljnovodov, ki gre praktično mimo grajske stavbe, pa ne samo daljnovodov, ampak tudi cela poseka, ki omogoča tem daljnovodom, da pač prečkajo vzdiček za grad. To je druga ta stvar, tretja stvar je pa ta pot, mi gradu naprej, tukaj zgleda zanimiva, ampak to je v bistvu tranzitna pot. Tukaj se pelješ, če greš v Mihana, proti vsem tem vasicam, ki ležijo na robu ravnine v Domžalah. Se pravi, da je zamenjena nepotrebna za tranzitno prometo, ki gre praktično skozi grad, gre med gradom in grajsko pristavo. To je zdaj ortofoto posnetek, najprej piše degradacija prostora. Za orientacijo tole rdeče, to so grajske stavbe. Tukaj je avtocesta, ki je šla relativno blizu gradu. Zgoraj je smetišče Domžal, na tej strani so eni glavni daljnovodi. Pa rečemo, da so ti objekti še dosti daleč od grajske stavbe. Oni vidni, ampak to so pa te, ki sem jih omenil. Te rumeni so rodinska farma in tukaj so še objekti od za potrebe konjeniške dejavnosti. Morate si predstavljati, da je grad približno 50 metrov dolg, te stavbe so se prav 100 metrov pa več dolgi. No, tukaj vidite ta daljnovod, ko gre to neposredno v grajski stavbi in to je ta cesta, ki povezuje vse te kraje na robu Domžalske ravnine. Se pravi, kako to odpraviti? Predlog je bil razmišljanja, da se to cesto, ki je šla tako skozi grad, da se jo prestavi ob avtocesto v ta prostor, ki je že zdaj, pač malo bolj degradiran in se pusti to, da se žal tele ne vidi zelene črte, da se to pot pusti kot dostop do gradu, v taki obliki kot je, rešeno pa nepotrebnega tranzitnega prometa. Jasno, te predmestne hleve je treba odstraniti. Ta daljnovod, ki pa poteka takole od teh glavnih daljnovodov, tukaj do transformatorskih postaj, ta daljnovod se pa ali vople ali pa pač prestavlja na drugo traso.
ampak zdaj pogled naprej na to posestvo je pa tak, da pač lastnik in tudi drugi smo smatrali, da sam grad s svojimi dejavnostmi, ki se odvijajo rad, verjetno težko preživi, razen če pač to en muzej, ki ga zdržuje država. Zato je bilo predlagano, da se te dejavnosti, ki so v prostoru, razvijajo naprej, pa doda nekih novih dejavnosti, ki bi vse popestrile program, v tem prostoru naredile se skupaj bolj privlačno in tudi zdržno v prihodnosti. No, se pravi, poleg gradu je že zelo razvita akademična dejavnost, ki bi se ohranila. Tukaj smo rekli, da bi se morda hlevi, ki so zdaj v pristavi, predstavili v ta prostor in bi v tem prostoru v enem zaključenem delu se je razvijala kolejniška dejavnost. Zdaj vedeti je treba nekaj, da je ta prostor reljefno zelo razgiban. To je ravnica, kot je že bilo omenjeno. Ta grad je na pomolu. Ta grad leži na pomolu. Se pravi, da vizualna slika med gradom in kolejniškim centrom je zdaj praktično ni. Potem, seveda, o tem se je razmišljal, o tem prostoru, ki je relativno ravno in je nepogozden, se je razmišljal, da bi se lahko razvil bolj. Tudi se je mogoče potem razširil tudi v to dolino, ki se tle zdaj zelo slabo vidi. Pač takole noter se ta dolina razvije. Moje rebiske, ki pa potem naprej v tem območju. To je bila še ena taka dodatna dejavnost. Zdaj za malo večje dogodke, ki se že zdaj včasih odvijajo, se razmišlja o enem konkretnem delu. Na tej lokaciji, ki je dosti blizu avtocestnega priključka za Domžale, pa kot dopolnitev tega kineparstva, majskih hišic, ki bi bile skrite v gost, tako da se jih v bistvu ne bi opazil, pa to so tudi nizki objekti. In te ljudje skupinice na drugi strani, na drugi strani te dolince. No, kot povezovalni element vseh teh programov, smo si pa zamislili eno vhod, ki bi, da se to je zelo slabo biti, ki bi izkrila takole, ali pa daljši zanki tle okol. To so povečne kilometrov dolge sprekalne poti, ki grejo po plastici, se pravi, da za tiste, ki pač se rečemo fizično manj aktivni, da se sprehajajo lahko po ravnem skozi gost in ker se ta plastica vije skozi gost, se tudi viduke stalno menjajo, tako da enkrat vidiš grad, enkrat vidiš kamniške, enkrat gledaš gost. No in to bi povezal vse te programe v eno celoto. Zdaj v tem delu bi bil pa prehod v popolnoma neopredeno naravo, če se lahko rečem, proti grebenu. Na sedlu je ta cerkev Svete Kunigunde, ki je bila že omenjena, in proti velikemu vrhu, to je najvišja točka tega dela Mečevja. Tako da tukaj noter bi se potem še dodatno poti razvile. In s tem bi odprl to območje obiskovalcem, ker danes, če gre se ta prostor, bi je praktično najlepša hvala za to zanimivo predstavitev. Mogoče še, gospa Arah, še z pravnega vidika, s kakšnimi pravnimi težavami se srečujete?
Spoštovani. Spoštovani, najlepša hvala za to priložnost, da ga lahko v imenu družine Pogačnik, njeni pravni zastopniki, odvetnica Barbara Pjano in jaz, Mirka Arah, predstavimo nekaj težav, s katerimi smo se v preteklih desetletjih soočali, ko smo poskušali pomagati družini Pogačnik, da bi zaključila postopek denacionalizacijo. 22 let je tega, kar je ta postopek začel teči, gre za del postopka denacionalizacije posestva Krumberg. Grad Krumberg je bil namreč vrnjen v družini že pred več kot 20 leti, ne pa tudi določena zemljišča neposredno v gradu. Ta zemljišča, pa tudi grajski hlevi, so v uporabi biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani, ki v postopku zatrjuje, da popravlja na teh zemljiščih in pa v grajskih hlevih javno službo. Mi smo v dolgoletnem postopku, ki teče, ugotavljali, kakšna je pravzaprav dejanska raba in prišli do ugotovitev, da v grajskih hlevih dejansko se odvija delovna konjeniška dejavnost, delamo sedaj prostor za konje, po drugi strani se odvijajo določeni otroški programi, kot so koničkove ulice. V okolici samega gradu pa lahko vsak obiskovalec, zlasti v letnem času, sreča govedo, ki se pase na obronkih. Vprašali se bomo, ali je to situacija, kakršna je bila pred več kot 20 leti, ko je postopek denacionalizacije začel teči. In lahko ugotovimo samo to, da pred več kot 20 leti je biotehniška fakulteta, ki je sicer na tej lokaciji deloma že opravljala določeno konjeniško dejavnost, se odločila, da bo leto opustila. Pravzaprav pa glede goveda lahko ugotovimo, da tega takrat ni bilo. Šele leta 2005 je bilo govedo pripeljano na ta konec in se zdaj pase tudi po obronkih. Torej, tretja dejavnost, ki se opravlja na tem območju, je pa pravzaprav perutninarstvo v že večkrat omenjenih objektih, za katere je bilo ugotovljeno, da kvarijo veduto in da pravzaprav da ne sodijo v kulturno krajino ob samem gradu. Prizadevamo si v samem postopku, ker štejemo, da pravzaprav vsi predpisi govorijo prid temu, da je treba grad vrniti tudi za njegovim nekdanjim posestvom, saj samo tako lahko zaživi tudi kot celota, tak je bil tudi odvzet. Verjamemo, da bomo uspeli prepričati vse pristojne, da je skrajni čas, da se ti dolgoletni postopki zaključijo, da se odprejo možnosti, o katerih je bilo že prej govora, in da se v ta prostor vrnejo tiste dejavnosti, ki so v tem prostoru tradicionalno obstajale, oplemenitijo pa se z nekaterimi novimi dejavnosti. Jaz bi na tej točki prosila še, da se vključimo v širši krog, v razpravo in prispevamo vsak sa svojega stališča pogled na to, kako pravzaprav v Sloveniji takšne situacije in obravnavati in kakšno je to razmerje na eni strani med varstvom kulturnega spomenika in kulturne krajine kot take, na eni strani, na drugi strani pa seveda med potrebami, za katere trdijo, da jih imajo na Univerzi v Ljubljani, ki sicer ima poleg tega posestva, ki ga tukaj vidimo, pa zakupu še kar precej hektarov kmetijskih zemljišč, ki jih imamo brezplačno za zakupu od sklada kmetijskih zemljišč Republike Slovenije. Zahvaljujem se za vašo pozornost in predlagam, da tudi se strani občinstva slišimo še kakšen misel, ki nas bo Ja, hvala lepa. No, preden damo besedo občinstvu, bi dal besedo še naši zadnji gosti. A bo še gospod Pjano, mogoče? Pardon. Malo prehitela se. Gospa Taja Gubenšek, kustodinja in sicer predsednica Muzejskega društva v Domžalah. Vi se precej angažirate na splošno za glede grajske dediščine, predvsem pa glede že omenjenih treh gradov na območju Domžal.
Domžal. Pa me zanima še vaš vidik neke lokalne skupnosti na to problematiko Krumperka in splošno nekega povezovanja v sami občini. Jaz bom najprej rekla, torej lep pozdrav še v mojem imenu in pa predvsem hvala lepa, da smo mogoče tudi, ali da je z našo pomočjo, torej s pomočjo, predvsem govorim danes v imenu Muzejskega društva Domžale, ki je pravzaprav 10 let nekako s to temo, bom rekla, vzpostavilo svoje delovanje med drugim, torej da je z našo pomočjo ta tema prišla v te kroge, a ne, torej na okroglo mizo grajske dediščine v Sloveniji nasplošno, kar se mi zdi zelo pomembno, čeprav mogoče tukaj je naša vloga, bom rekla, lahko minimalna. V teh 10 letih, kar poznamo lastnike, tako gradu Krumperk in Črnela, smo vse skozi od svojega začetka, ko je bilo društvo pred 10 leti ustanovljeno, bom rekla, nizali dogodke, da smo obveščali javnost na te bisere, ki so v lokalni skupnosti, tako na eni strani grajska dediščina, kot recimo na drugi strani tehniška dediščina, če lahko ob tem omenim. Torej, leta 2005 smo tako začeli skromno s predstavitvijo knjige doktorja Ivana Stoparja in potem, bom rekla, z večjimi poudarki v tem času sodelovali predvsem na dnevih Evropske kulturne dediščine, kjer smo pravzaprav vse skozi opozarjali na to problematiko. Tako smo recimo leta 2006 naredili, bom rekla, v tem konceptu pravzaprav eno tako akcijo, da smo opozorili pravzaprav lokalno skupnost in pa bom rekla tudi širše na te gradove, ki obstajajo v domžalski občini, torej Krumperk, Češenik in Črnelo in smo organizirali s pomočjo, bom rekla, lokalnega društva, torej planinskega društva in pa osnovnih šol in pa seveda strokovnega vodstva doktorja Igorja Sapača, ki se v takrat tudi poznava in sodelujeva, torej pohod k tem graščinam, ne, enostavno, preprosto, to smo pokazali, kar v naši lokalni skupnosti imamo. In od takrat naprej bom rekla nekako potem tako občasno opozarjali na probleme in na te gradove, ki so pač tam in da je potrebno tudi v konceptu lokalne politike pravzaprav to vzeti v zakup. Predvsem se mi zdi, da bi tukaj mora lokalna skupnost nekako, čeprav trdijo pristojni drugače, izkoristiti te bisere, ki jih imamo za razvoj turizma, ki ga na tem koncu praktično nimamo in da bi pravzaprav tukaj mogli najti neko, bom rekla, nek dialog. Potem smo leta 2010 še enkrat opozorili na to tudi v konceptu dediščinskih dnevov, ko smo skušali pokazati prazne prostore našega torej območja in smo nekako združili spet tehniško dediščino in dediščino gradov in jo naslovili torej pod imenom dediščina in pomankanje, kot je bilo tudi sama tema, neizkoriščena arhitekturna dediščina v občini Domžale, ko smo si in situ ogledali takrat tudi tovarno Univerzali in potem v knjižnici prikazali, bom rekla, nek film tako grajske dediščine kot drugih še pomembnih točk. In pa potem seveda se navezali tudi v tem letu z filozofsko fakulteto, s programom heritologija, to je doktorski študij, in v tem konceptu pripeljali na to območje tudi študente, da so si ogledali poblizu to grajsko dediščino pri nas. Potem bom
nekako mogoče omenila samo še lansko leto, ko smo organizirali v okviru ogleda arhitektura v živo, ki se odvija v konceptu programa Muzeja za arhitekturo in oblikovanje, in organizirali ogled na Črnelu institutu, tudi s pomočjo dr. Preinfalka, in tak ogled, bom rekla, tudi v konceptu tega programa Arhitektura v živo načrtujemo tudi letos na gradu Krumperk. Tako, toliko samo iz moje strani. Glede na sogovornike in to, da sodelujemo vse skozi tudi z lastnikom, ki se vedno udeležuje teh naših dogodkov, ki jih nekako spodbujamo, pa mislim, da je to tista prava pot, pravzaprav, ki jo društvo kot neka, bom rekla v tem primeru, lokalna skupnost, lahko izvajamo s tem, da opozarjamo na te stvari, jih prezentiramo in v tem spodbujamo, bom rekla, tako lokalno področje oziroma lokalno skupnost, predvsem pa nagovarjamo javnost k premisleku, kaj pravzaprav in k zavedanju, kaj imamo in kaj premalo koristimo za sam razvoj. Hvala lepa. Okay, hvala lepa. Zdaj bi pa res dal še besedo občinstvu, če bi rad kdo kaj komentiral, vprašal. Dobro dan, moje ime je Šefjen, ali še še pravno zvonka, še lečo, je to 29. Na primo predaj vašo z mojim predhodnikom, profesor Čakur Grom, ki je tudi predmenujem mesto za kulturo, je omenil, da mesto imaš nekaj odstotnih stvari, ena odstotnih stvari je grad Krumperk, ki ima finančne imaš. Drugi, ki mi je pozorno, to je, na žalost, pokojni pisatelj, Večeran Rejenč, Vladimir Kaučič, ki je predsednik kulturne skupnosti Slovenije, ki je tudi ena največja dveh, ki se vrši v naši sferi, je nekaj vrste ne revitalizacija gradonika. On je prav pozorno to razredico, ki je to pokazal, Sapač, izgledu iz 1970. Četci se meni, pravzaprav, s pomočom mojih sodelavcev, ki si bili tudi tukaj takratni, pravzaprav spadl celoten problem tega. Grad naj bi bil po vojni v rokah vojske in da bi tudi praktično ni bilo velikih besedov. Ne vanj, ne v njegovo okolico. Praktično, ko vojske nekaj 80 ali 80 let vozite, bi se to prepustilo krajne skupnosti, potem postanejo z takratno mišljenost, da bo rekla filozofijo državno neke vrste prazno nekogrosno prostor, ki je namenjen vsemu, prazno temu, da je neko Zato postali smo da jasno, da je potrebno postopek ene federacije odpreti, ga pospešiti. Sam sem podpisal začetki ene federacije, ki ga je res in da se nam je zapričal. Se pravi, olala, olala ne, zapričal. Vedno smo pa nekaj, da je grad centralni post tega izjemnega izjemne krajine na obo Ljubljana. Grad potrebuje vse tisto, kaj je počinil, da potrebuje vrkove, vrnjake, tako vso ekonomijo, ki je nekot bila v grad. To danes pogledam v pogovoru z nekajnimi evropskimi investitorji, ki so obnavljali vrkove in se držujejo po Evropi, je to vedno in možno način. Jasno je tako na prelomu stvari se da, mislim, da razmeroma dobro rešiti,
in sprosti to celotno območje in razviti, bom rekel, zanimiv, prestižen, zgodovini, zgodovinskemu spominu, zgodovinskega spominja vredno, vredno revitalizacijo, revitalizacijo. In vi, kako ne bi šli samo za račun, vi znači spoštovanje spominja, vi znači spoštovanje tudi vsega tistega trpljenja, vsega tistega se je zgodilo, v imenu tega, da je bilo posestvo, posestvo vzito. Tega spoštovanje, tega recimo bi rekli spoštovanje jezika, kulture, tradicije in pa v tem kontekstu se znam tudi današnjo, tako da mi znam vrstnostno predstavitev dr. Sapiča in tudi tega vrste pozivne, poštivno, da se posestvo, revitalizirano, poštivno, da se resnično bolje razkrito, razumijo tega. Hvala. Hvala lepa. Še kakšno mnenje, vprašanje mogoče? No, pravzaprav smo videli, da grad Krumpar ima velik potencial. Tudi načrti so relativno kar že dobro izdelani, tako da jaz upam, da se bo res odvilo to v zaželjeno smer in da bo grad Krumpar čim prej revitaliziran, tako kot si lastniki in ne samo lastniki, tudi stroka in okolica želijo in načrtujejo. Jaz mislim, da je bil en pomemben korak narejen danes na te okrogli mizi že ta, da so se vsi akterji tudi srečali in da se bodo tudi v prihodne, da bodo do prihodne sodelovali, kajti že večkrat se je pokazalo, da je pravzaprav primer dobre prakse, ki pelje k revitalizaciji gradu, prav to sodelovanje med vsemi odločujočimi akterji, se pravi med lastnikom, državo, lokalno skupnostjo. Ne? In upam, da se bo tudi tukaj na Krumperku ta primer pokazal. Tako da, če ni nobenega, ja? Kakšne vsebine so predvidene za grad? Vsebine, ki bi bilo potem potrebno dopolniti tudi v urejeno že v mogoče gospod Črnigoj. Te dejavnosti se tako načrtovali, da bi jih našli na vsaka
se ne zahtira samo to, da je nekaj pripeljaš, ko se ta konkretno že ugradila, naprimer, sigurno gradi neko vertikalno komunikacijo, ki se je pregala za zgodovine, za zvano vjeranje. Pa mogoče, recimo, ima prostor za zastekljen način, to je velika tema, potem se bomo mogoče zdaj pogovarjati, ker bi funkcije gradur lahko bistveno boljše. Vse pa skladi z enim premislitom s polnično vlastnim. Samo še mogoče dodatno vprašanje, je recimo lokalna skupnost oziroma občina Domžale tudi udeležena v teh načrt ali tukaj samo lastnik? Ja, jaz bi imela mogoče malo replike ali pa neko dopolnitev na povedano gospoda Črnigoja. In sicer jaz bi tukaj upozorila, ne, ves čas smo se pogovarjali, da je grad epicenter te dediščine oziroma tega našega krasnega kulturnega spomenika. Zato bi mogoče apelirala na projektante, lastnika, lokalno skupnost, da mogoče vendarle razmišlja v tej smeri, da ne grad vendarle zadrži to primarno, osrednjo funkcijo nekih novih vsebin. Ne zgolj kot neka sekundarna raba oziroma sekundarni objekt, pa vendarle, da postane grad osrednja točka revitalizacije, tako z vsebino, kakor tudi jasno z samo arhitekturo. Pri tem bi še veljalo pomeniti to, da bi mogoče načrtovanje prenove gradu pustili za nekoliko kasneje, ker grad še ni bil raziskan z naše strani, se pravi Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Marsikaj si obetamo od raziskav, ki naj bi se izvršile pred neko gradbeno prenovo gradu, tako da bi morda tukaj veljalo pustiti malo odprta vrata za samo prenovo, samo vsebino mogoče, kakor tudi za umeščanje dvigal, pokritje atrija in tako naprej. Toliko iz moje strani. Hvala. Tukaj bi mogoče dodal še svoj piskrček, a ne? Tudi Krumperk, kot večina drugih gradov, tudi zgodovinskega stališča še ni bil detaljno raziskan. Mislim, da bi tudi tukaj bilo mogoče še najprej nekaj v tej smeri narediti, ne? Ker se je že večkrat izkazalo, da so taki detaljne raziskave zelo pomagale pri nekih načrtih za prihodnost. Bi pa mogoče tukaj pozval, ne, med nami je tudi lastnica sosednega gradu, gradu Črnelo, gospa Olga Burica, pa bi mogoče še vi povedali kaj svojih izkušnja, svoje razmišljanje ob tej naši okrogli mizi. Najbrž se srečujete s podobnimi težavami kot družina Pogačnik. Mislim, da je zelo dobro, da se to srečujemo, da nam se s tem ukvarja oziroma nam dvigujete voljo po vseh teh stranih. Jaz še naše izkušnjo interpretiram oziroma je bomo verjetno
to, kot bi rekla, neko nostalgijo, neko lepoto, pogledaš naše črnilo, potem belo na tiste poljuči, ki rečeš, kaj so se naši predniki znali ljudi, danes pa komaj nujne stvari ljudi rešili. Tako da mi imamo vrt program, upamo, da ga bomo imeli v naslednjih mogoče 20 letih vrniti, prišli za realizacijo bližje. Zdaj smo se ukvarjali glavno s parki, da smo v okolico dokupili, ker mi smo morali vse zemlje dokupiti. In da smo to okolico spravili v dejansko, da je veški park, da je zdaj zvedene nasade. Treba bo pa še tudi secijski nasad, da bi bilo s kučpami. Potem zravnali smo te ljudje, ki so bili vsi razkopani. Ko spravili stavbo, da bi bilo za petkem prvo smeti in če bi bilo vsega skratka, veliko je, da sem vložil veliko denarja, sem vložil in tega ne bi mogli naučiti, da bi ga ta dejavnost vključila. Da smo si s tem pomagali, da bi smo gradili nešto doma in da sem tem drugačila, da bi če bi začel, ki danes bi bilo to res ne mogoče. Občina nam je sicer pomagala z 8000 evrov, to moram priznati, ampak tudi sama je imela na letni ravni 18000 evrov, recimo za kulturno dediščino. Družane pa so pa relativno greza bogata občina, če samo portale gledamo v stare hiše. Tako da smo nam dodali 3500, pa drugo leto 3500 evrov, ko so pa magistra je morala dati mnenje, da smo trpeljce pravilno, kako to pravilno vremenili. Tako da, jaz čestitam gospodu Kovačeviču in njegovi Korajži, da bi se začel to revitalizirati med tem in tem, da razumem, kaj pa se čaka enako kot nas. Daj bomo končali, ne vem, želimo pa si, da bi ta prostor čim bolj izboljšal, jaz moram reči pri nas, je v soboto nedeljo, če je da do 300 ljudi. To zasedejo vse kotičke, tako da skupno mora biti same, ampak v redu, to jim je zdaj nekaj vrste prostor za duševno malo počinjanje. Tako so ga ljudje vzeli, mi imamo vse odprtih, to je res, ampak ogromno se ne tukaj tako pustilo, ne? Ja, pustilo. Tega niste povedali. Ja, ki je. Pa moj muž postupava se vse skupuje, ampak ne bi kaj če povedali. Res je puna stranica, pa se pa tega tiče, da ne bi pričakoval, da je tako na misko ne bomo. Naslednjič, ko bomo na črnjeve, ste pa vsi srčno vabili. Dobrodošli tukaj, gospa Burica, dolgo časa vas že poznam in tudi dolgo časa že z vami sodelujem. Moram reči, da ste res opravili nesporno veliko delo v zvezi z odkupom zemljišč okoli gradu in pa ureditvijo leteh. Pa vendarle bi tukaj mogoče omenila še to, ne? Sodelovanje z nami kot državno službo za varovanje kulturne dediščine bi si ga želela pogostejšega in pa, da bi mogoče, tako kot ste prenovili kapelo, sicer sprva smo krasno sodelovali v meti in vse je bilo izjemno dobro speljano, sicer pa bila vesela, če bi me še kaj poklicali, no, predvsem v zvezi z zvonikom in poslikavo kapele, ki je pač prišla kar tako. Hvala. Dobro, ja, sem. Tanja Popec iz Zavoda za varstvo kulturne dediščine, generalna konzervatorka, še zaenkrat. Jaz sem lastnika gradu Koper in zastopnike spoznala pred nekaj meseci in se srečala s to zanimivo idejo revitalizacije. Moram pa reči, da se to revitalizacijo različno razumemo in različno pojmujemo. In lahko zaključim, da vsaka uspešna prenova je uspešna zaradi lastnika prvenstveno. Take izkušnje na zavodu imamo in z revitalizacijo kulturne dediščine verjamem, da bo tako tudi v tem primeru. Je pa vsekakor na drugi strani pomembno poudariti to, kar je kolega Sapač načel, status kulturne dediščine, lokalnega, državnega pomena. Želimo si na eni strani imeti državnega pomena, vendar potem ne bi želeli se soočiti z varstvenim režimom, ki ta državni pomen omenjuje. Tako da tukaj je zadeva večplastna. In vsekakor bomo to zanimivo idejo
ki jo lastnik ima oziroma posreduje preko projektanta, glede revitalizacije celotnega posestva na zavodu temeljito še enkrat preučili, ne dvomim, da je realizacija tega projekta v določeni meri možna, je pa tako, kot ste sami omenili, vredna, resnično vredna, že zaradi gradu, ponovnega razmisleka. Po mojih izkušnjah je časovna distanca realizacije, od ideje torej do realizacije nekega projekta, velikokrat prinese s premislekom boljše rezultate, boljše rešitve in resnično postavi potem grad v tisti epicentr, o katerem govorimo in takrat bomo tudi bolj jasno vedeli, kaj hočemo z gradom. Zdaj nam je nekako bolj jasno, kaj hočemo s posestom, nekoliko manj nam je jasno, kaj hočemo z gradom. Vsaj tak vtis se nadaljuje. Sem pa prepričana, da bomo nekako skupaj pripeljali zgodbo do konca. Velja pa omeniti žal izjemno birokracijo v naši državi, postopke, ki so za to potrebni. Tukaj ni samo odlok o razglasitvi kulturnega spomenika, tukaj je prostorski dokument, preko vseh ministerskih resorjev in tako naprej. In ne nazadnje je to, kar je kolegica omenila raziskave, so potrebne, je potrebno za grad in posestvo izdelati konzervatorski načrt. S konzervatorskim načrtom se seveda lahko odgovori še na številna druga vprašanja, tudi na vprašanje še neodgovorjenih raziskav in vsekako bo konzervatorski načrt tista odlična podlaga za nadaljnje potem projektiranje, kaj še bo potem za izvedbo, se pravi pripraviti dokumentacijo tako dobro, tako odlično, da potem ima tudi možnost pridobivanja nekih evropskih sredstev. Kot veste, evropska sredstva pridobiti brez ustrezne dokumentacije je tako da počne mogoče. Tukaj nas sicer čaka še nekaj poti, ampak verjamem, da smo na dobri poti. No, hvala. Morda še kakšno mnenje, replika mogoče? Jaz bi mogoče eno zadevo izpostavil. Mislim, da se prevečkrat mogoče sprašujemo, kakšno funkcijo dati tem objektom. Ti objekti imajo funkcijo, to je kulturni spomenik. Ne? Funkcija, za katero so ti objekti nastali, je leta 1840 prenehala. Ne? In ohranjamo oziroma vzdržujemo jih samo zaradi te ene funkcije in to je kulturni spomenik. In mislim, da se prevečkrat sprašujemo, kak na silo takšne objekte, ne? To bi bila mogoče z enih 20 objektov v Sloveniji, ki so v takšnem stanju, ne? Na prejšnjih okruglih mizah smo govorili o Podčetrtku, o Ponovičah, ne? O Slivunci. Sprašujemo, kak jih predelati, kak jih v principu posiliti za neko novo dejavnost. Ne? Vidimo, tu so in statična sanacija, ki je pri nas zelo problematična. Menja se strehe, menja se ostrešja, naredijo se dvigala, plošča. Ne? V glavnem, takšno stavbo, ki je preživela pravzaprav brez nekih velikih pretresov, ne? Od 16. stoletja do danes najprej praktično spremenimo v razvalino, da bi zadostili vsem pač predpisom, ne, ki jih predvsem seveda gradbena stroka diktira, ampak s tem pravzaprav nič ne dobimo, ker je nemogoče tu dobiti neko funkcijo oziroma neko dejavnost, ki bi v končni fazi lahko objekt vzdrževala in jaz sem velik pristaš v principu te teorije, da je treba takšne obrobne pogoje ustvariti, da neka posest, neka dejavnost držuje stavbo, stavbo pa ohraniti z minimalnimi posegi. Meni se ne zdi recimo sporno, če imamo stavbo, kjer so ohranjeni samo zidovi, ne, tak primer je bil recimo grad Žužemberk, če je neka potreba v nekem lokalnem okolju takšno stavbo ponovno prekriti, dati neko življenje, zelo sporno pa je, se mi zdi, takšne stavbe, ki imajo ohranjene neko patino, od lesenih stropov do streši in tak naprej predelati, z zelo neko negotovo vizijo, ne, ker čisto jasno je, zdaj, če gremo v neko hotelsko dejavnost ali kaj podobnega, takšna stavba sama sebe ne more preživljati in edina funkcija, o kateri se lahko nekako resno pogovarjamo, če hočemo to obvarovati, je funkcija kulturnega spomenika. In mislim, da ta stavba
glede na to, da je tik ob pomembni prometni povezavi, da je tik ob Ljubljani in da ima nek prostor, ki ga je mogoče ponovno navezati na njo, da je čisto, bi rekel, ima najboljše možnosti, da za takšno funkcijo tudi naprej živi. Ne? Če bomo pa šli v neko rigorozno prezidavo, z najboljšimi nameni, pa je, ni druge možnosti, kot da to stavbo dokončno zapravimo. Ne? Sicer bo en krasen grad z snežno-belimi fasadami, z novo streho, z novimi stropovi, ne? Ampak en velik del tiste renesančne autentičnosti bomo zavedno s tem izgubili. Kot tujec, iz Argentine, arhitekt, tudi jaz moram povedati, da Igor ima popolno malec, tudi prav. Mislim, treba več poslušati s dokonjaki, ker počasi, da dobi popatelj, se mi zdi, da treba narediti več akcija, ne? Manj da bla, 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 akcija. Vedno je problem, ne? Ampak v resnici treba strasti ne? To je ena stvar, ker ja sem vedno gledal v pasu, mislim, da ja, ima je zelo, zdaj sem došel v Kongo in gre. Da bi te še enega, hoteli imamo, imamo preveč, so odlični, otoček se staka ogromna in prvna stekljena škatla, mogli se ljudi, se ne da primotra, tudi eto, to je tako pomembno, da Slovenci morajo iti in pogledati njihovi narodi, morajo pogledati, morajo se zaljubiti. In to je, se mislim, glavno. Ne? Gradovi imajo funkcijo, vedno so imeli funkcijo in se mi zdi, da je tako, ne? Mislim, se pravi čuje, da sem došli bomo in zdaj gremo, da moram kakšo da. Še enkrat, kolegica Damjana Pečnik. Jaz sem z mladim kolegom seveda strinjam, da pač je potrebno nekaj časa, da se slovenskih gradov ima mogoče neprimerno funkcijo, ampak pravim, da te funkcije, ki jih imajo gradovi, so tudi ti gradovi na nek način preživeli vse pač po vojna leta. Imajo bolj ali manj primerne funkcije. Ravno zato, ker je Krupar še taka neokrpljena celota, tak arhitekturni biser, ki tukaj je zelo pomemben dialog med lastniki in stroko, da v bistvu iz tega gradu naredimo res en dober primer prenove. Ne v smislu hotela, ne v smislu ne vem, nekega kongresnega centra, ampak v smislu gradu, ki je bil nekoč sedež po cesti. Na žalost so po vojna leta, vse pa tudi v obdobju samostojne Slovenije, ni do razumevanja, da oznaka, ki je dala župnika. In tudi delitev na kulturni spomenik
moramo umeti brez funkcionalnega gradišča. To pa v bistvu je nekaj, kar je pravzaprav na tako sistem. Ok. Še kakšno vprašanje? Še kakšna pripomba? Če ne bi potem zaključili z ponovnim pozivom k čim boljši in čim komunikacije, ne, k sodelovanju. Se opravičujem, jaz bi imel eno pripombo. Okay. In malo na vaš način. Vprašanje in se moramo vprašati, zato ker grad ali pa posestvo s časom se menja. Ne? Tukaj nimamo eno momijo, ampak imamo, če hočemo nekaj, da živi, ne? Tak moramo pogledati, kako jo prilagodimo za te časa. Ne? Pa v presnim časom je bil grad, je bilo kmetijstvo, pa je bilo gozdarstvo. Po tega grad živel. V tem času so se časa menjali, pa bili smo v časah, ki je storitva ekonomija. Ne? Tako da, in jaz vedno poslušam obe strani moje kako se reče, brain? No, brain. Možgano, ne? Na takšen način, da se more najti eno balans, ne? Ravnoteže, hvala lepa. Še sodelovanje z drugimi podobnimi primeri, ne v bližini Krumperka, ne samo Črnelo, ampak tudi recimo Tuštana, ne? Tudi recimo Brdo pri Lukovci, primer družine Kersnik. Tako da tukaj so še druge možnosti po povezovanju, ki bi lahko potegnile stvar naprej. Ne? Če lahko samo nekaj, ker sem se spomnila, glede na sodelovanje z gospod Burico, ona ima neko idejo, ki upam, da bo takrat, ko se bomo v okviru predstavitve Črnela srečali, mogoče že kaj bolj dozorela, zaenkrat je pa še na kvasu, kot rečemo, da bi se, pravi ona, da ima željo, da bi se na Črnelu vsako leto srečali lastniki gradov, sedniki, tudi z ostalimi, ki se tako ali drugače ukvarjate ali pa ukvarjamo s to dediščino in da bi se povezali v, ne vem, neko pač skupnost ali pa pač samo srečevali vsako leto, da bi malo izmenjavali te dobre prakse in se pogovorili o problemih, s katerimi se srečujemo. Ne? Mogoče to ena ideja, ki, bom rekla, ni tako slaba. Ne? Tukaj lahko sem povem to, da naš inštitut, pa inštitut, umetnostno-zgodovinski inštitut, smo pravzaprav naredili, kot se temu današnjem jeziku moderno reče, spin-off, ne? Se pravi, da bomo grajske kronike opustili, ampak bomo ustanovili eno prav posebno zbirko, ki bo namenjena grajski, ne? Prav tem, prav za ta namen, da bo vsaka publikacija namenjena samo eni grajski stavbi. Prvo že pripravljamo Betnavo, ne? In seveda tudi Krumperk, je zelo dobrodošlo, da čim prej pride na vrsto. Ja. Ja.
Bila pa verjetno ta ideja, da bi se srečali še v živo, ne, kot je bilo predlagano, ne samo prek interneta, ne, zelo dobrodošla, da se še v živo kaj vpraša. No, se jaz bi tukaj omenila, ne, da z gospod Bogico in njenim možem sodelujemo že več let in tudi pri začetkih prenove in pripravi projektne dokumentacije smo se že pogovarjali, vendar pa so težave drugije. Ne. Vsi ti postopki so bili vama z gospodom Burico že razloženi in tu večkrat, tako da jaz tukaj ne bi rekla, da je Zavod za varstvo kulturne dediščine kakorkoli vas pustil brez informacij, da tavate v temi v zvezi s prenovo gradu. Ne. Tako da vsekakor sta pa dobrodošla kadarkoli, tudi jaz bi lahko k vama prišla, jaz sem se že večkrat ponudila, lepo prosim, pokličte, vsekakor. Dobro. Dobro, no, da ne bomo predolgi, zdaj že skoraj 2 ure tukaj sedimo, bi se jaz vam lepo zahvalil za vašo prisotnost in za tole debato, ki smo jo odprli. Povabil bi po eni strani na sam grad Krumperk, ki ga bo lastnik gospod Pogačnik predvidoma junija odprl za javnost in si bomo lahko tudi grad, ki je sicer zaprt, ne, tudi uživo pogledali, mogoče bo tudi Igor takrat še na licu mesta malo razložil samo grajsko zgodovino. Istočasno bi vas pa potem povabil še na naslednjo okroglo mizo v našem ciklu, ki bo predvidoma sredi maja in kot se pogovarjamo, bi predstavili problematiko gradu Hošperk, Hasperk, Planina pri Postojni. Hvala.